Dogajanja v okviru krajevnega praznika v Podgorcih so se začela v nedeljo 8. junija športno aktivnostjo z odbojko na mivki. Igra je potekala na odbojkarskem igrišču ob železniški postaji v Sluševcih in je razen tekmovalnega vzdušja prinesla veliko veselja tako odbojkarjem kot vsem, ki so igri sledili in navijali. Po programu dogajanj je sledila proslava s podelitvijo plaket najzaslužnejšim krajanom. Ta se je odvijala minuli petek v Domu kulture v Podgorcih. Obiskovalci, domačini in gostje, med katerimi so bili tudi župan občine Ormož Alojz Sok in podžupan ter svetnik v Državnem svetu Republike Slovenije Branko Šumenjak Soprogo, so proslavo ob letošnjem prazniku doživeli kot kviz. Ta je bil namenjen predvsem spoznavanju podrobnosti zgodovine domačega kraja. Popestrili pa so ga še z ugankami in tako poskrbeli tudi za smeh. Tekmovalo je 5 ekip: Osluševci, Bresnica Predslava, Podgorci, Ritmerk Strjanci in Cvetkovci. Končno se je najbolje odrezala ekipa Podgorci. Med sklopi vprašanj pa je bilo nekaj glasbenih in plesnih točk. Nastopili so trio Brez imena, pevec in kitarist Mitja Muhič. Zaplesali so člani folklorne skupine Kulturnega društva Podgorci ob zvokih harmonikarja Jaka Hanželiča. Zaigrala sta brata Boštjan in Denis. Mlada pevka Karmen Hanželič pa se je predstavila s pesmijo Majde se pe Med iskrenimi ljudmi. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč poznaš. In odkar ta svet stoji, živeli ti in ti. Vse skupaj je s tankočutnimi opisi domačih krajev avtorja Vekoslava Prijaca povezovala Kaja Majcen. In še prej v Lenarško faro je prelep košček slovenske zemlje. Je kot bogata pogača, ki se v južnem delu umirjeno uleže v veliko skledo ravnine, v severnem pa vzkipijo sladke gubice, po katerih se cedita med in mleko. Zdi se, kot da bi iz Božje roke ravno na tem mestu padlo polno prgišče lepote. Skupnost ima bogata polja, iz katerih se peče kruh in iz katerih se redijo tolste živali. Ima peščeno reko, ki je nekoč prinašala bogastvo rib. Ima gozdove, polne dreves in sadežev gozda. Ima gorice in kleti polne žlahtnega vina. In ima pridne, podjetne in vesele ljudi, ki jo določajo. Proslava, ki je potekala po scenariju Dominika Majcena, je bila prijetno kulturno doživetje, ki so ga zaključili s pogostitvijo vseh obiskovalcev in možnostjo ogleda razstave.
Da imajo Podgorčani radi svoj praznik, se je izkazalo tudi letos. Jaz mislim, da nam pomeni dosti. Zdaj vsako leto ga lepo obnavljamo, malo nekaj spremenimo. Zdaj smo prišli nazaj v Podgorca, ki imamo to našo prelepo dvorano. Vači prej smo ga imeli po vaseh, vsako leto v drugi vasi, vsako četrto leto smo se vrnuli, no in zdaj smo prišli nazaj v Podgorce. Mislim, da za vse nas predvsej pomeni, za vse krajane, tudi samo lahko vidimo po udeležbi, bila je kar lepa udeležba na kulturnem programu, bila je na tej proslavi, tako da nam vseeno nekaj pomeni. Sicer pa imajo Podgorčani kar veliko razlogov za praznovanje. V zadnjih letih je namreč v kraju v investicijskem smislu bilo veliko postorjenega. Imamo dvojne investicije, tako bom rekel. Imamo investicije, katere izvaja občina Ormož. To so investicije širšega pomena, družbenega pomena oziroma pomena krajevne skupnosti isto. Mislim, da so to tako velike investicije, ki so dolgoročne. Če gledamo, smo naredili vodovod, kateri bo tudi doprinesa nekaj Podgorcem, če glih je v Ormože, smo naredili kanalizacijo Ormož-Sodnice, smo naredili kanalizacijo Slušovci-Cvetkovce. Kot investicije, ki pa se ištejemo Podgorčare, to so pa najvišje investicije, katere delamo iz tako zvane glavarine, ki dobi krajevna skupnost vsako leto neko donacijo na število krajanov. Pa smo letošnje leto naredili pot po pokopališču, izvedli smo oziroma prenovili smo asfaltno stezo iz cerkve do pokopališča, nabavili smo in malo večjo kosilnico, tako da se lahko urejujemo Podgorce, zato ker imamo dokaj velike travnate površine, kjer moramo pokositi in mislim, da je to za en taki mali kraj zelo velika pridobitev oziroma veseli smo, da imamo opet neki svoj denar, da se lahko kot krajevna skupnost vseeno izvedemo neko manjšo investicijo. A Podgorčanom načrtov ne zmanjka. Kratkoročni načrti so dokončanje parkirnega prostora pri pokopališče. To je načrt krajevne skupnosti, katerega sicer že izvajamo res predolgo, vendar vseeno je cikl tak, zato ker je trebalo pridobiti soglasja za zemljišča oziroma celo zemljišča, nekatera zemljišča odkupiti oziroma spremeniti njihovo namembnost. Zato to poteka malo duže. Imamo pa tudi že dogovorjeno, da se bo uredil parkirplac pred dvorano. To je takrat, ko smo delali dvorano, je izostalo tisokrot iz same investicije zaradi težav, ki vemo, katere so nastopale in to je obljubljeno, da se bo letošnje leto uredilo. Na proslavi so zaslužnim krajanom podelili plakete. Podelil jih je predsednik krajevne skupnosti Martin Kukovec. Prijeli so jih Jožef Sajnko iz Ritmerka kot dolgoletni požrtvovalen gasilec prostovoljnega gasilskega društva Bresnica in svetnik v občinskem svetu Ormož. Priznanje mu veliko pomeni. Za mene pomeni kar dosti ta plaketa, čeravno moje vodilo je vedno bilo, je in bo, da je treba za ljudi delati in še enkrat delati. In nikoli nisem razmišljal o tem, da bom za to nagrajen. In danes sem prisrčno presenečen, da sem to priznanje dobil. Zahvaljujem se gasilskemu društvu Bresnica in pa krajevni skupnosti Podgorci, ki so uvideli moje delo in ga tudi ocenili in nagradili. Želim še delati naprej za dobro krajevne skupnosti, tudi za dobro naše občine Ormož in za vse ljudi, ki tu živijo. Janko Marinič iz Bresnice je plaketo prejel kot dolgoletni član domačega turističnega društva in tudi sicer izredno dejaven krajan na vseh družbeno aktivnih področjih v kraju. Gospod Marinič, povedano je bilo in skoraj bi lahko zaključili, da je ni stvari v kraju, kjer ne bi vi bili zraven. Ja, to je res. Zmeraj sem se udeleževal vsake stvari, ne bo to na katerem god področju. Ni mi žal toliko prehojenih poti s prijatelji. Zmeraj sem gledal za boljšo našega kraja. Čekli smo nekje na obrobju, tam zgoraj, pa smo gledali, da bi zmeraj bili enako vredni ostalim. Recimo ta plaketa mi dosta pomeni, mi pomeni, da so me ljudje videli prej, me vidijo danes, pa upam, da še bodo videli tudi v bodoče. No in kaj bi rekli, recimo po vseh teh letih vašega razdajanja, ste bili dovolj uspešni, se je kraj razvijal v taki smeri, kot ste si sami želeli? Dovolj uspešen, mislim, da ne moreš biti nikoli. Sem pa koliko smo naredili, sem tudi z tem zadovoljen.
Stanko Horvat z Podgorcev se je izkazal kot vsestranski mojster in eden najaktivnejših članov prostovoljnega gasilskega društva Podgorci. Bil je tudi idejni oče kozjih dirk, ki so v Podgorci včasih bile eden atraktivnejših dogodkov. Tudi Horvat je bil plakete zelo vesel. Jaz sem zelo presenečen nad vsem tem, da je sploh to prišlo v moje roke. Vesel sem, da sem jo dobil, s tem, da vam moram povedati, da brez sodelovanja krajanov in vseh pripadnih gasilcev sigurno tega, kar v Podgorci imamo, ne bi bilo. Tako da ni samo to moja plaketa, ampak plaketa vseh Podgorčanov. Hvala. Skoraj da ni stvari, kjer vi niste bili zraven, vsaj tako je bilo povedano v predstavitvi. Kaj pa recimo vam daje vso to moč in to zagnanost? Kaj vam ne rečem, takšen pač sem. Veselim se vseh, kako bi tega rekel, vseh uspehov, ne samo v mojem področju, ampak tudi področju krajevne skupnosti, posebno pa še v Podgorci, bilo na področju vinogradništva, bilo na področju gasilstva. Posebno sem vesel, da smo zasejali pravo seme v gasilsko društvo, zdaj imamo zdaj med tem mladimi prvake v Sloveniji in sem zelo ponosen na njih. Dan po proslavi v soboto pa je v Podgorcih zaznamoval nočni turnir v malem nogometu. Tekmovale so odrasle ekipe in boj ni bil ravno enostaven. Zagotovo pa dovolj zabaven, tako za nogometaše kot njihove navijače. Nedelja je Podgorčanom prinesla skupen zajtrk in so jo nadaljevali športnimi igrami. Vrhunec nedelje pa so zagotovo bile vaške igre, ko se je v 5 spretnostnih igrah pomerilo 8 ekip. To gre v vaške igre, ki smo jih nekako zebrali iz interneta, malo smo se nekaj sami izmislili. Imamo eno tradicionalno igro, ki je zdaj zadnja, to je iskanje zaklada v slame ali pa v krme. In to ti da največ točk, če si uspešen. Kaj pa ostale 4? Ostale 4 smo imeli neko smučanje. To so imeli željo, da bi se smučali polete. 2 igri sta bili z vodo. Ena igra pa je bila streljanje na gol, ki je tu v naši soseščini nogomet prisoten. In koliko ekip sodeluje? Danes sodeluje tudi tako 8 ekip. In kakšna je vaša naloga sodnika? Naloga sodnika je, da je pravično dosodiš tote točke. Jaz sem si izmislil tote igre, nekaj sem z interneta potegnil in razdelimo točke. Prva ekipa, mislim, največ točk dobi ekipa, ki ima najboljši cajt ali pa in gremo potlej postopoma doj. Je potrebno veliko spretnosti, da si lahko zraven? Spretnosti tak, no. Nekaj ja, nekaj pa ne. No in kako spretni so vaši sovaščani na današnjih igrah? So to Podgorčani ali okoličani? Ne, to so vsi naši Podgorčani, pravzaprav krajani, krajevne skupnosti Podgorce in vsi toti, kjer imajo pri nas prikolice, po domačem povedano, ali pa imajo prikolice njih. To pomeni prišleki. Prišleki, točno. So kakšne starostne omejitve navzgor ali navzdol? Ne, tu nekaj nobenih omejitev. Tu pač ekipa mora šteti 2 ženski, 3 moške in starost ni omejena. Naša ekipa se imenuje po kraju, tako da se ekipa imenuje Storjanci. In koliko vas je v ekipi? 5, tako vsi ostali. Koliko moških, koliko žensk? Ja, 3 moški pa 2 ženske. In kako vam je šlo, kako ocenjujete? Ja, mislim, da smo bili med dobrimi. Nismo bili najboljši, pa nismo bili najslabši, tako da smo bili med dobrimi. Ste se kaj pripravljali na te igre danes? Ne, čisto nič. Nismo se ni pripravljali, tako da smo čisto spontano prišli in mislim, da je tako tudi fair. No in kaj recimo vam pomeni ena taka udeležba na takih igrah? Verjetno druženje, zabavo, še kaj? Ja, največ pomeni to druženje, ker je to krajevni praznik, mislim, da je to največ druženje, da pridejo vaščani, da se skupaj podružimo in mislim, da je to cilj vseh, ki smo tukaj sodelovali. Ste že kdaj sodelovali na kakšnih takšnih vaških igrah? Ja, seveda smo sodelovali na krajevni skupnosti Podgorce vedno.
Kako je šlo? Super, Ste se zabavali? zelo. Ste vi kaj trenirali iz vaše ekipe? Nič, to je prišlo vse spontano. Pa se vam zdi, bi mogoče bilo potrebno kaj trenirati? Mislim, da ne, ker to je tak druženje. No in katera od vseh teh iger vam je bila najbolj všeč? Kje vam je najboljše šlo? Mislim, da pri polivanju. Zakaj pri polivanju? Glede na toplo, vroče vreme? Vroče vreme, ja. Mislim, da zadovoljivo, kar v večini iger smo bili v prevladi. Upam, da bo tudi rezultat temu primeren. Je bilo potrebno kaj treninga? Ne, treninga ni bilo potrebno, je pa bilo potrebno organizirati ekipo, ki upam, da je mislim, da vem, da je v največjem številu. Kdo pa vse sestavlja ekipo? Sestavljajo ekipo člani iz kraja Podgorci, seveda iz centra. No, vidim, da imate sponzorske majice. Je to kakšno sporočilo za javnost? Ne bomo delali reklame, tako da hvala. No, majice pa so vseeno sponzorske. Majice načeloma niso sponzorske, ker smo se za ekipo odločili včeraj oziroma danes zjutraj ob 1 uri in pač majice, kaj smo dobili, tako da. No in recimo, kaj vam ena taka udeležba na takih igrah vaških pomeni? Najbrž je to predvsem zabava. Predvsem je meni osebno pomembno druženje, ki ga je v tem času vedno premalo, glede na tempo današnjega življenja. Koliko vas je žensk v ekipi? Tu smo, koliko nas je? 5 žensk, vse smo v Žlahte, pa vse iz centra Podgorc. Je to pomembno, da ste v Žlahti? Ne, pomembno samo, da smo glih včeraj vsi se v centru Podgorc dobili, tako da smo pa vsi po družinah, 4 družine, pa že 2 otroka, pa tak. Mi ne tekmujemo za prvo mesto, ampak nam je pomembno, da sodelujemo, da pač se pokažemo. No, v kateri igri se vam zdi je bilo najuspešnejše? Najuspešnejše je bilo na smučeh. Ja. In sedaj še zadnja igra, ste pripravljeni? Pripravljeni, gremo. Med mnogimi navijači je bila tudi mlada gostja iz Kamnika. Kako ti je všeč tukaj v Podgorci? Zelo dobro. Za koga si navijala? Za dedija. Kako je ime tvojemu dedku? Dedi Martin. In kaj misliš, kako mu je šlo? Zelo dobro. Hvala lepa. Je pa bil velik lanuk, ker ni bežal. Ti bi boljše bežala? Ja, zelo ga je lopirala. Zmagovalna ekipa si je prislužila odojka. V tem času je vse naokrog že prijetno dišalo. Kakšna je kilaža? Kilaža tam 29 kg ima živ, tako da sad ima tam 25. No, ko se speče, pomeni, je lažje. Lažje, malo lažje, ja. No in koliko ljudi se lahko tega mesa naje? Pa tam rečemo 25-30. No, ko pečeš odojka, na kaj moraš biti pozoren? Pozoren moraš biti na drva, to je prvo, seveda glasba. Imam svojo glasbo, ta sicer ni primerna, ampak se bo malo kasneje našo glasbo poslušali, tako da to je v krvi, to jaz sem bil na usposabljanju v Bosni, tako da. No, vidimo po majici, je to torej vaša postranska dejavnost? Pa skoraj bi rekli, lahko ja. Zabave ni manjkalo in seveda dobre voljene. Vmes so nekateri tudi že zaplesali ob zvokih ansambla Prepih. In zdelo se je, da je za vse poskrbljeno. Koliko energije je potrebno, da pripravite takšen krajevni praznik s tako bogatim programom, kot je tukaj v Podgorci? Ja, energije je kar nekaj potrebno, s tem, da je pa res, če to delaš z veseljem, za kraj, za ljudi, za krajane, ni tako težko. Z veseljem pa gre. Kdo pravzaprav vse sodeluje v pripravi krajevnega praznika? Moram reči, da nam je letos uspelo vključiti veliko različnih društev. Vsi so se odzvali povabilo in sodelovali pri prireditvah kot tekmovalci ali kot organizatorji.
To je bil naš cilj, da se povežemo, da skupaj naredimo nekaj dobrega za kraj in nam je tudi dobro uspelo, zato smo veseli. Je bistvo tega krajevnega praznika, da privabite v goste ljudi od okrog ali da se pozabavate domačini? Bistvo krajevnega praznika je, da se pozabavamo domačini, smo pa veseli tudi vsakega gosta od drugod, je pa res, da je ta praznik naš. Štejete te svoje praznike, morda veste, kateri je po vrsti? Ja, mislim, da je 12. Veliko tega ste pripravili, katera od vseh teh prireditev je po vašem mnenju bila najboljše obiskana? Ja, danes je najboljše obiskano, ker se tudi celi dan dogaja, od jutra, od zajtrka do potem zabave pozno v noč z vsemi športnimi aktivnostmi, ki so bile organizirane, tudi vaškimi igrami, tako da je bilo dosti dogajanja, iz tega vidika je potem bilo tudi največ obiskovalcev. Drugače so pa tudi odbojka na mivki in nočni turnir bili dobro obiskani, tudi ekipe, kar precej ekip se je udeležilo, tako da smo veseli. Kako je bil obiskan skupen zajtrk danes v nedeljo? Ja, smo pričakovali malo več. Tako da je bilo kar, ampak bi bilo še lahko več ljudi. Zdaj, ne vem, ali niso vedeli, ampak je pa kar bilo nekaj. No in kaj se to običajno pripravi za en takšen skupen zajtrk? Ja, mi imamo to letos prvič, zato ne vem, kaj se običajno. Letos smo pač pripravili eno kislo juho, je najlažje potem tudi postreči in to, tako da ljudje so bili zadovoljni in to je to. Zagotovo. S tem, da bodo organizatorji kmalu že začeli načrtovati dogodke ob krajevnem prazniku prihodnje leto.